Aleš Pipa Nivec je rektor, se pričakuje, da se košarkarska zveza od njega dostojno poslovi, konec konca je postavil najboljše rezultate? Ja, zagotovo. Sigurno se bomo od njega dostojno poslovili, tako kot smo se zahvalili za njegov doprinos, ki je nedvomno ni majhen. Na vse zadnje je daleč najuspešnejši selektor slovenskih reprezentanc. Tudi s svojim delom je pač dokazal, da je strokovnjak na svojem področju. Dvakrat zapored smo se neposredno vrstili na evropsko prvenstvo in lahko rečem, da nam je povzročil veliko sladkih skrbi. Morda je pa čas, da Jure Zdovc postreže, kot sem rekel na začetku, še z jagodo na vrhu torte in da končno se enkrat uvrstimo tudi v polfinale. A ne? Bi pa rekel predvsem to, da je bistveno, da se naša raven nastopov na velikih tekmovanjih vse skozi gre malce naprej. A ne? Če smo imeli najprej obdobje, ko smo izpadali v prvem krogu, smo zdaj nekje v obdobju, ko smo izpadali tik pred glavnim zaključnim delom tekmovanja, torej polfinalom. Morda je zdaj napočil čas, da gremo še to stopničko više. Jaz iskreno upam, da je in prepričan sem, da s takim načinom dela in s takim pristopom, kakršen je sedaj, da smo tega zmožni.